V bistvu zdaj že lahko začnemo z uradnim delom, drži? Je. Hej, najlepša hvala. V bistvu, seveda, moja izkušnja z v bistvu Singing Sand, mislim, da je bil naslov, pojoči pesek, v Deep Space-u na Ars Electronici, seveda je na nek način me takoj, kako bi rekel, pospešila in sem začel intenzivno premišljevati, kaj sem jaz, zakaj sem tako to močno doživel. Ne gre samo za to, ker je nekdo iz našega mesta, bom rekel, to mislim na Kamnik, ker tudi jaz sem deseti za konca v bližini, no? Jaz sem tudi zaseti, ti si iz Kamnika prav, jaz sem z Moravče, te in komente. Seveda me je vznemiril pravzaprav, da sem takoj prepoznal ene situacije, ki so me že v nekih preteklih intervalih na podoben način vznemirile. In to v naši skupnosti. Seveda, tukaj mislim predvsem, to tega dogodka ni bilo tako grozen veliko, ampak nekaj jih je pa bilo. To je bilo pravzaprav odkritje, ko sem prvič videl, spoznal delo Edvarda Zajca. Mislim, nisem ga videl živo, ampak tako sem se vznemiril. V tistoj vzvrsti bi to lahko rekli, da je to elektronska umetnost, kar delaš. Ja, vsega. Vsekako. Ja. No, jaz bom zdaj sam naredil uvod tega. Seveda, sam hočem reči, da to predvsem v smislu elektronske umetnosti, ko sem leta 1988, pravzaprav ne, 1989, prepoznal, mislim, prebral en tekst, ko je Edvard Zajc dobil nagrado na Ars Electronici. Mislim, da je bilo to posebno priznanje. In takrat začel zanimati, kdo pa je to, da jaz tega človeka v našem mestu ne poznam. Mislim, jaz sem bil že, jaz sem že velik let. To me je seveda popolnoma, kako bi rekel, vznemirno, da bi v tej kontinuiteti, se pravi, spoznal njegove napore iz leta 1969. Okay? In potem podobno sem se vznemiril. V začetku 90-ih let, ko je Marko Pelhan v Cankarjevem domu procesiral Kandinskega. In to v realnem času z računalnikom. In to je bil recimo, da je to ta kontinuiteta tega vznemirjenja Edvarda Zajca, Marka Pelhana in tega dogodka v Deep Space-u na Ars Electronici. Skratka, tada je Drones in seveda, zakaj smo se mi srečali danes, predvsem obstaja povod. Vzrok je tvoja umetnost. Seveda jaz tukaj že izgovarjam te velike besede in imam pripravljenih 12 vprašanj, jaz sem zdaj držal teh vprašanj, ne bom te sprašal, kako je bilo v 7. razredu osnovne šole. Ampak v vsakem primeru hočem povedati, in obvestiti vas, vse, ki tukaj sedite, verjetno nekateri že veste, 10. decembra, se pravi, zelo malo manj, kot mesec dni je pred nami, bo tadej v bistvu procesiral v kino Šiška projekt, audiovizualni dogodek, Žarko Lom, Eskapologija, je pod naslov. In jaz bom pravzaprav začel z tistim, kar je verjetno najtežje. Če misliš, da je prehitro to vprašanje, se bom takoj umaknil en korak nazaj. Ampak 10. decembra boš proizvedel 3 strukture v realnem času in prosim te, če nam predstaviš, kaj se bo zgodilo 10. decembra v katedrali, v dvorani katedrala Kina Šiška. Ok,
Ja, se pravi, od najprej, najprej hvala za tak pregovor, Dragan. Se pravi, tri dela bom predstavil. Prvo ima naslov Capillaris Capillaris. To je moje prvo obsežnejše audiovizualno delo, ki je predstavilo tudi nekak jedro mojega doktorata. To je vsekakor najbolj kompleksno delo, kar sem ga kadarkoli naredil in kar ga tudi kadarkoli bolj bom, ker nikoli več ne bom imel časa, da bom dve let porabil za en audiovizualen del, za tam cirka 25 minut. Za ta del sem ogromno enih novih stvari sprogramiral, da sem lahko sploh sprobal določene neke pač estetske smernice. Recimo ena izmed teh stvari je bila, da sem hotel časovnico deformirati, se pravi, imel sem neko fiksno strukturo v času. In potem sem hotel skozi čas, počasi čas deformirati kot del audiovizualnega objekta, se pravi, sem obravnaval kot nek časovno audiovizualni objekt. In v bistvu namesto, da bi imel pač neko fiksno časovnico, sem naredil tako simulacijo fizike, neko elastiko oziroma neko vrvico, ki je potem lahko plavala, se deformirala in vsi časovni odnosi med elementi so se s tem seveda deformirali, ne? Tako da bi recimo iz nekega metričnega ritma stvari prišle zelo polomljen. In pa so me pač zanimali stvari, kako je to hitro deformira, kako je to počas deformira in tako naprej. Zato to je samo ena izmed stvari, da recimo povem, s čim sem se ukvarjal. Pač, da se to sprogramira, seveda je kar velik čas gre za take stvari. In to bo pač še vedno kapilarično. Ja, ja, še vedno. In seveda potem, ko enkrat sprogramiraš nekaj, ne, potem začeti delati s tem orodjem, najdeti neke estetske smernice, ki ti odgovarjajo, in potem seveda spreminjaš, prilagajaš spet orodje in nazaj. In ta ping-pong sem igral tako pač, recimo, prve debeta svojega doktorata. No, v glavnem, ja, na kratko, to je zelo... To je prva struktura. Ja, to je prvo delo. In potem druga bo Sin Species, to je spet audiovizualni projekt, ki ga ima skupaj z Eliasom Merinom. Prej ste videli neke slike tukaj, to so vse slike iz tega projekta. Se pravi, v tem projektu imam jaz čez vizualizacije, Elias pa čez glasbo. In pač tekom komponiranja zelo veliko komunicirava, zato da ustvarjava nekako enotno audiovizualno materijo, nekako probava jeti, tako kot tudi sam v vseh svojih delih, probavam delati neko audiovizualno kompozicijo, ne ločeno glasbo in pač sliko. V tem projektu so dodala še zraven tudi luči in medlo, ki nekako razširajo vizualni del iz platna v prostor. In tudi te stvari so zelo tesno sinhronizirane z zvokom in sliko, seveda ne vedno. Tako da se pač igrava s tem, percepcijo audiovizualnih objektov v bistvu prostoru, ne samo platno in pač zvoku. No in potem pa tretji del, to je bil se pravi Sin Species, ne? Potem tretji del bo pa premiera novega dela Žarkolom. Tukaj pa delam z laserji in tokrat prvič bom imel analogne vizualizacije, ne digitalne. Čeprav sem se prav jih laserje kontroliral z računalnikom, tako da v bistvu je nek vir digitalen, ampak sam rezultat na koncu je analogen. Spet iz obnašanje laserjev in zvoka se opada in laserji izstrelajo v ukrivljena ogledala. Recimo, tukaj sem raziskoval, kako se svetlova obnaša prelomljenju v recimo okrogle, take kot neke cevi, ki so znotraj podbojne, ki v bistvu so znotraj ogledalo, ali pa neki taki polkrogi. In pač izkazali se, da se svetlova lomi na take načine, da se dejansko neke svetlobne strukture
pojava izgleda kot, da se svetloba spremeni v, v materijo in ta materija mi je pač tako zanimiva kot nek objekt, ki obstaja v prostoru in ker se pač sinhronizira z glasbo, deluje kot nek avdiovizualni objekt. Tako da te stvari smo se potem tudi posneli skupaj s Tilnom Sepičom, sva šla v Manfort, v Portorož, v bivši skladišče soli, tam sva pripravila video material, iz katerega nastajajo vizualizacije. To je bilo par tednov nazaj. Par tednov nazaj. Ja, ti si zdaj te dni zelo aktivno, kako bi posvečen žargolom. Ja, že zadnje 4 mesece sem zelo, zelo aktivno delal na žargolomu. In zdaj, da je do desetka pravnočaka še zelo, zelo aktivno. Vse bi jasno. Mogoče bi še enkrat šli skrč. Mogoče bi še enkrat šli skozi te tri dele, tega napovedanega večera 10. decembra. In v bistvu skozi naslove. A težko daješ umetniškim delom naslove? A lahko, z lahkoto? To najprej in drugo vprašanje, če greš vsak od naslov, ki si ga dal v Capillaris, spišis, pa žarkolom in potem se bova ustavila na eskapologiji. Če mi poveš najprej, kako je z naslovi, ki jih daješ v medinam in če jih komentiraš, kako si jih pravzaprav izoblikal. Ok, naslovi sem je vedno nočna mora, to je, opa, pride na, to je absolutno zadnji del, ki ga naredim. Edini primer, da je potrebno kakšno promocijo začeti delati, in tem, kaj še delam, moje delo naslov. Se prej spomenut, ne, in tako bi recimo že... A potem ne bi hotel govoriti o tem? Ja, ne, ne, ne problema. Potem pa je zato, če nočno mora da se... Tako bi recimo žarkolomo, ne, če ne bi pač rabil... Pa imamo na Capillaris, ne? No, pa imamo na Capillaris. Capillaris je v bistvu na začetku bil samostojno delo, dolgo tam cirka 10 minut, ki mu je bilo naslov samo Capillaris. V tem delu sem se zelo posvečil temu razvijanju audiovizualnega objekta kontinuirano. Zdaj, v audiovizualni umetnosti vse predvsem te pač sodobnejši, ki tudi pač mene... Lahko rečemo razvojena, ali si ti umetnik sodobne umetnosti, jaz seveda mislim, da si razvojni umetnik, ampak kam se reduciraš? Ne vem, ne bi znal odgovoriti. Dobre, potem nadaljuj se, prosim, da si te prekinil, se bom probal čim bolj. Se pravi, dosti pač nekega editiranja oziroma nekih kratkih odsekov, zelo fragmentirana naracija. Jaz sem pač tukaj probal tako res imeti fokus na en objekt, ki se deformira in tako naprej. In zelo mi je šlo za to, da delam nekaj organske prehode, občasno se da tudi zelo kontrastne, ampak definitivno sem pa hodil tako zelo dolge odseke nekih organskih transformacij, razvojev. In to me nekak asocijiralo na neke pač neke kapilare, neke take organske poti in hkrati se mi pač tako neko konceptualno zadje nekako zelo povezal z nekimi takimi osnovnimi življenjskimi stvarmi. Zdaj, ko si že dolgo formo, ko si jo že vrtel, kako rečeš, ko si jo kaj? Jo prav razvijal. Ko si jo razvijal, na svojo umetnost. V vsakem primeru, ne, ne, vse, ne bo šlo deljevalno, se bistvo je pomembno, da tebi slišmo. Se pravi, šele ko si že vse odvrtel, sprocesiral, si dal naslov Capillaris. Tako je. Drži? Ja. Kaj pa razvijal? Potem je bil pa drugi del, v bistvu sem razvil ta del naprej, iz 10-minutnega nastop približno 5-minutni del in potem sem pač rekel, ok, to smo dodal še eno polovico Capillaris. A, zato je Capillaris, Capillaris. To je. Ampak, ja, naslovi nikoli nisem zadovoljen, tako da na neki točki se vedno odločam, ne da se mi več, sem ukvarjati. Tako bo, gremo čas. Tako bo, dio. Dobro, izvršam Capillaris, Capillaris. To bo struktura,
struktura, ki jo bomo gledali, poslušali, gledali v prvem delu, takoj na začetku. Koliko je pa dolga? Cirka 25 minut. Pardon? Cirka 25. 25 minut. Ja. Dobro. In v bistvu drug naslov, Sin Species, če ga opišeš, kako ti je on prišel, kako bi ga sploh prevedel v slovenščino? Ja, ne vem, prevedel, v bistvu kot neka skovanka, kot neko species, species kot neka bitja, sin kot neka sinhronizacija, kot neke, neke entitete, ki nastajajo z neke audiovizualne sinhronizacije. Do tega imena sem prišla skupaj s kolegom Eliasom. Mislim, da je to celo njegova ideja, če se prav spomnim. In začela sem s tem, da bi bil to v bistvu kot naj ime, kot najnega dueta. Ampak potem sva konstantno, bolj ko sva podarjala, da Sin Species v bistvu kot nek band in da pač predstavlja samo živi nastop. Pa to je dobro. Bolj so naja... Bolj so naja... Ja, ampak bolj so naja... Posod so naja narobe navedli. Tuče sem to tako petkrat povedala, vedno je bilo Elias in Tadej, Present, Sin Species, kot projekt Sin Species. Ja. Tako da moram zdaj malo razmisliti, kaj točno zdaj bova s tem Sin Species v nadaljevanju naredila, ali to pač postal sem en projekt, ali... Ali to ime benda. Ali to še prej ime benda. No, tako da to je zgodba Sin Species. Odlično. Žarkolom pa se pravi... Ja, tukaj si pa, pri Žarkolomu si pa kljub samo prestopil v eno drugo območje, mogoče bolj v prostor, ja, to drži? Ja, vsekakor, ja. Potem pa, dajmo najprej nastop, pol pa preskok v prostor. Ja, sema, ta preskok v prostor se pač s časoma dogaja, da se pravim, že presim spiši sem uvedel, se dodal zraven luči in meglo. Tako da se ta prehod že začel, nekaj sem pa pač načel naprej v neke bolj definirane vizualne strukture, ki se jih da bolj artikulirati, bolj kontrolirati. In pa to lahko se da to dobro delati. In tukaj pa, mislim, mene v osnovi najbolj zanima odnosi med zvokom in slikom. Zvokom in sliko. In tukaj v tem delu se pravi, se ukvarjam s nečim, kaj moram tako metaforično, kvečno rečem audio žarki. In to, če imaš recimo glasbeni oziroma zvočni spektr in potem za spektralnim filtrom spustiš čez samo določeno sinusno komponento, slišiš v bistvu neko tako nihanje sinusno, to je zelo zelo tanek, v bistvu najtanjši zvok, kar se lahko kar obstaja. In to mi je nekako bila asociacija na nek audio žarek. Ne? Se pravi, v bistvu bi bilo napačno, če gre se nekako tudi hotel, ker sem tako koncipiral ta pogovor, da bi se nekako skoncentrirali najprej v enem delu v vizualno mišljenje, programiranje, če hočeš že v software, na drugi strani pa, da bi posebej zvok obravnavala. To bi bilo pravzaprav napačno, a drži? Mislim, težko je obeh stvari hkrati govoriti, tako da mislim, da ima smisel tak pristop kljub temu. Te se pa drža tega nastopa. Ja. Čeprav razumem, ta audio žarki, ne, ja, je tudi, kako rekel, ima poetski potencial, ne? Ima poetski, ja, potencial. In tudi kar je pol to zanimivo, ne? Ker recimo spustiš čez, čez ta spektralni filter več kot en žarek, se vmes take mikrointerakcije začne dogajati med temi individualnimi sinusi in če to zelo distorziraš, tako oporno distorziraš, to zelo do izraza, da te mikrointerakcije postanejo zelo zvočitne in tudi bolj hrupne rezultat. In nekako isto se dogaja v vizualnem delu, imamo se prav te laserske žarke, ne, ki so kot neka korelati sinusov. In potem ogledala steklo deluje kot distorzija. Kot materialnost, s katero pravzaprav ki glomi, mislim, postane neke vrste orodje, kako bi rekel. Materija sama, žarki se lomijo, na dva načina se lomijo. Ne? En je kot lom, en je pa kot sipanje žarkov. Ja, se pravi, če kako zadane ogledala, se nekako lomijo, če pa grejo čez steklo, ne, se pravi, da grejo čez nek medij, da se ne odbijajo nazaj, potem pa, ja, potem rečemo sipanje. Ja, vse. Dobro, se pravi, v bistvu je
in naslov Žarkolom. In vsi, nekako smo kljub vsemu, upam, našem auditoriju pokazali vse za nekaj trenutkov. Del se še nekako, se prav, prvi kapilaris je tam 25 minut, koliko bo trajal Sin Species. Približno isto. In potem še to, bomo rekli, premijersko delo, ne, to audio žarčenje, bo pa pravzaprav dolgo koliko? 16 minut. Dobro, nekak ta večer smo nekje pravzaprav ga pokazali. Jaz bi te zdaj vprašal, takrat, ko sem gledal in poslušal istočasno tvoj audiovizualni dogodek, Singing Sand. Seveda, si v enem trenutku rekel, moraš vedeti, da je danes bila, da je bilo danes pravzaprav zaprta struktura. Gledali smo zaprto strukturo. Ponavadi delamo odprto strukturo. Ali se podobno nekako, kako si rekel? Seveda, to pomeni, kaj to pomeni in kaj bomo v Šiški gledali? Bomo gledali eno ali drugo strukturo, ali mogoče obe strukturi? Nas sem razumljiv, poslušal sem auditorijo. Ja. Vsega, v vsakem primeru, da ne imam vprašanje, ker jaz vem, kaj sprašujem, v vsakem primeru me pa potem to vedno zmede, ko vem, da nekdo nas cipi nasproti, pa rad bi, da danes vsem postaneva, kako bi rekel, vsem, to nekaj mi je jaz vse razumljiv, ne, pa bi jaz moram biti prosto najbolj razumljiv tebi, ampak ti misli, da me razumeš. Razumem. Hvala lepo. Ok, se pravi, ja, mislim, tisto v Deep Space-u, ne, ti si v bistvu, neko spustne spreče, fixed media piece, ne. Aha, fixed media, smisla, kot ti naročijo, ko prideš kaj, ne. Ne, ali je bilo to naprej določeno, da je spidio spis? Možnosti nastopanja v Deep Space-u so izredno meje. To je zelo neprijazen plast za nastopanje. Ne bi šel zdaj v tehnične detalje, ampak zelo mejen si, če nastopaš. Na drugi imaš tudi resolucijo izredno omejeno in ne dost veliko za tisto velik platno in pač razdaljo, kje ljudje sedijo. In tudi sinhronizirati zvuk, mislim, ja, recimo, da je ni prijazen. Ni prijazen prostor. Tako da prvo leto, ko sem bil tam, sem pač izvajal ta kapilaris, ampak se potem izkazal, da nima smisla, da nekaj tam delam, ker toliko malo lahko naredim, da vsem, če to enostavno jaz imam nek video. So da kapilaris je v Deep Space-u procesiral v odprti strukturi. Realno, kako veliko realno časov je bilo skoraj? Ja, ne, v bistvu, kar sem imel lahko dosti stvari, je mogli biti pač vnaprej že del videa, zaradi se pravi nekaj tehničnih problemov tam, oziroma nezmožnosti. Ampak sem pa imel neke zvočne lejerje, plasti, ki sem jih pa pač zraven dodal in umiksal. Ja, mislim, tudi to je neka zaprta struktura še vedno. Mislim, dopušča neke vertikalne odklone, ne toliko časovnih. In na podobnem bazirajo tudi ostale stvari, tudi če imam recimo v realnem času video, ta Singing Sand, recimo drugač, če drugi nastopam, gre video v realnem času. Ampak še vse so pač neke stvari v formi so pač fiksirane, ne, tudi jaz pač lahko vrtim kamere okoli, deformiram oblike po svoje, kar v primeru Singing Sanda, kjer je spada. A to spada k plastenju, ali to spada že v samo strukturo noter, da posegaš? Ja, to je oboje v bistvu, ne. V bistvu je oboje. Ja, v bistvu je oboje, ampak se pravim, so pa določene stvari v času, so pa pač fiksirane, tako večji, pomembnejši dogodki, ker gre za to, da se toliko enih stvari v istem času zgodi in enostavno ne mogoče to, da bi rabil na nek tako
veliko ljudi, da bi to sproti delali, ampak tudi oni se ne bi mogli toliko sinkronizirati, kot se lahko računalnik sinkronizira. Tako da morajo pač računalnik dosti njih stvari enostavno prevzeti. Kako v kino Šiška? V kino Šiška bom imel ta del zvoka glasbe, ki mu sam rečem pač audio žarki, nekaj sem prepostal. Ta del bom jaz kontroliral in pač delal v kino Šiška. Potem bom nadzorval tudi obnašanje laserjev. In to se v realnem času? To so neki makroparametri, veliko stvari bo pač na mikronivoju naprej določenih. Jaz bom pač določil, kdaj točno se bo zgodil in mogoče v kakšni velikosti, v kakšni tako. To ste vali v Portorožu? Ne, v tej skladišči? Ne, v Mofortu smo mislim snemali material za vizualizacije. Aha. Ja. Bi šel svoj rekel špritakljski del, no? Tisto, kar je za oko. To je tisto, kar je za oko, ja. Ja. Dobro, no, sem tako. Se pravi... Tisto, kar bo na platno, ne? To, kar bo na platno. Kar bo na platno, ne? Tako da... Ja, se pravi, v osnovi bodo določeni videoklipi tudi pripravljeni, že z nekom audio vsebino zraven, ne. Ampak to bo pomankljiva, ne, in tisto, kar bo manjkal, bom pa čez dopolnjeval nad nastopom, ne. Ja, pomemben del, vse tako se mi zdi, je v tvoji umetnosti granularnost. Vse je v teh dveh umetninah, ne, oziroma treh, poleg seveda zdaj vstop v prostor pred laserja. Lahko mogoče malo več poveš o softverskem backupu, ko granularno strukturiraš umetnino? Ok, to predvsem v Singing Sunday, to zelo... Vse zelo reči, da je bilo, da je tista točka... Centralni del tega dela. Se pravi, granularna sinteza, to je pač neka tehnika, ki razbije audio signal na majhne delčke. Recimo, če bi jaz zdaj rekel bla, bi bil en delček, ne, to bi bil nekaj. In če bi te delčke lepo čist pravilno skupaj nazaj sestavil, bi lahko dobil bla, celo besedo. Lahko jo pa potem čist prestrukturiraš na nekem mikronivoju. In v delu Singing Sun, na primer, je hitrost vizualnih delcev, ki se pač giba po prostoru, mislim, pač virtualnem prostoru. Ta hitrost upravlja z različnimi parametri teh gramov, teh zvočnih gramov. Prav vsak delec ima svojo gramolo. Koliko je takih gramov? To je okoli tisoč. In vsako lahko nadziraš? To v bistvu, ja, to se nadzira z... Roj. Kot roj, v prostoru ga nadziraš. V trodimenzionalnosti. To še čas. Se pravi, to je spet jedan ponazoritev tega, kaj se recimo lahko živo dela. Ti nekaj makroparametre lahko kontroliraš. Kako se bo roj obnašal, neko makro, kako točno na mikronivoju. To je pa stvar neke fizike, nekih naključij, ki se pač dogaja, ne. In... Dobro, v vsakem primeru, na tej točki, ne, pravzaprav bi mogoče malo več spregovoril, namreč in tudi en mikro komentar naredil in potem vprašanje na koncu. Da ne bi vedno tako vseko vprašanje, pa bi se potem ti, kako veliko, opredeljeval brzinsko. Poglej, ko sem jaz doživljal Singing Sand, seveda sem, kako veliko, opazoval, se pravi, ti bi se rekel, kot roji, ki so v prostoru in seveda na določenem trenutku začnejo tudi oblikovati prostor. Mislim, ga na en način formirajo. V bistvu, kaj meni takrat šlo skozi glavo? Šlo mi je skozi glavo Ruđer Boškovič,
In njegova teorija točke, se pravi, je to granularno doživljanje točke v bistvu v prostoru, trodimenzionalno, ali je, kako rekel, še vedno vse za pogled skozi ekran dvodimenzionalno, še do kje bi rad vprašanje postavil. Namreč, pri Ruđerju Boškoviću, namreč Ruđer Bošković tudi mimo glede prvi uporabi besedo relativnost, relativnost na svetu. In seveda, v bistvu, hočem te vprašati, ker se tako dnevno ukvarjaš s točko, oziroma z, če hočeš že potem v skrinu, v resoluciji s pikselom, no? Če bi rekel, da ta svet je piksel, vprašanje bi bilo tako postavljeno. A seveda, ker še 30 let nazaj, neodvisno od Ruđerja Boškovića, si nismo mogli predstavljati, da bi naš, to, kar nas obdaja, ta trodimenzionalnost, bom seveda v fiziki smo že prepoznamo že 10 dimenzij, seveda, a je, takrat nismo mogli, jaz vse na noben način nisem mogel pomisliti, da bi živeli mi v matrici. Se pravi, da bi vse okrog nas, tudi mi dva zdaj v tej situaciji, bila del matrice. Se pravi, živimo v materiji. In seveda, kako je bil, nisem si znal predstavljati, kako bi lahko sprogramiral te vrste fenomen, ki se imenuje življenje in obdajanje življenja. Moje vprašanje za tebe se glasi, a živimo v matrici, a živimo v materiji, ki je tretjega? Prosim, to ni tako veliko vprašanje, ne moram se opreti več temu. A sem razumljiv? Se človek se ukvarja vsak dan s to vse. Ja, mogoče me dava s tem vprašanjem, ampak... A se upa sploh sem to odgovor? Ja, ne vem, mislim... Mogoče bi mogel malo bolj definirati, kaj misliš, z matrico? Matrica je, kako rekel, da je lahko vsako točko v prostoru, ki jo doživljamo, pravzaprav, a je ona sprogramirana, ki jo mi doživljamo in tudi življenje, ali je ona kot taka pravzaprav postavlja, recimo, da je oboj, da je matrica in materija istočasno, kaj se pravi. Ker če pri animaciji, ko dajemo anima, duh, se veš, imamo fiksirano obzadje, pa gibamo, premikamo samo te naše avatarčke. Nam razumeš, kako je bilo? A smo programirani, no? Ja, ne vem, jaz mislim, da do neke mere verjetno smo in pač neka narava nas želja, imamo neke potrebe in kako, ki točno pa tle pa neka individualnost pride, pa ne vem, če sem ravno najbolj intenten za ta odgovor. Vse sem te vprašal, če si upaš, ne? Ja. Ampak ne pa, da si se toliko ukvarjal, si toliko premišljeval. Še sem si doktoriral? Iz plato izvajalne kompozicije, se pravi naslov je bilo Composing with Isomorphic Audiovisual Gestalt. Se pravi, na nek način si igral o tem, kako ustvarja. Ja, v bistvu gestalt se tukaj navezuje na bodi si objekt ali pa na neko grupo, se pravi, gre za terenje sposobnost iz gestalt psihologije, ki se pač je ukvarjala s tem, kako mi dojemamo objekte, zakaj je, ne vem, ta mikrofon ločen od moje roke, zakaj je to nekaj en objekt in kako grupiramo stvari. In ja, jaz sem pač komponiram z audiovizualnimi gestalti, se pravi, to so audiovizualni objekti in to so neke skupine, ki še vedno nekako pašejo skupi. In tle smo pač potem, tle nekako cel nek tak spektr enih možnih audiovizualnih odnosov med takimi zelo jasno definiranimi audiovizualnimi objekti in pa nekimi bolj razpoščenimi temi audiovizualnimi grupami, neki tokovi.
in znotraj tega v bistvu komponiram. Tukaj sem tudi lahko pač menil, če se vrnemo nazaj na avtovizualno skopologijo, ne, sem pač, to pač nek moj osebni model, ki ga uporabljam za... Moram za se dvih otrok vprašati. Še enkrat, gre za termin, ki si ga ti izumil, bova tako rekla. Eskapologija. Ja, eskapologija, jaz sem se pripravil na to vprašanje, seveda ti prosim te, seveda tudi sem si naredil sliko, kaj naj bi bila eskapologija, ampak ti jo povezuješ, si rekel, z eskapologijo s čem? Se pravi, ja, termin prihaja, mislim, eskapologija po definiciji je v bistvu neka umetnost, the art of, to mislim, da iz Wikipedije, the art of escaping from confined spaces, ja, and se pravi, iz nekih zaprtih prostorov in nekih pač omejitev. Recimo to, kar je Houdini počel, je bila eskapologija. In v mojem primeru gre pa za to, da so audio, da sta zvok in slika. Še malo prijatelj, to mislim, da je vrhunec večera. Ne, se skriti že mikrofon, prosim te. Seveda, eskapologija. Seveda, zdaj, ki si izgovoril, prosim ti pet na začetek pro odgovoru, je seveda to, in to je tudi podnaslov, bi rekel, večera, Žarkoroma, desetega decembra, v Kino Šiška v katedrali. Se pravi, podnaslov Žarkoloma je eskapologija. Kako se, to je dogodek eskapologija, to je zvrst. Kot če bi rekel komedija, tragedija, melodrama, je eskapologija žak zvrst v elektronski umetnosti. Se pravi, audiovizualna eskapologija, ne? Tako, audiovizualna eskapologija. To je recimo predvsem zvrst, ki jo jaz vidim, ki se pravi, jaz sem jo nekak ta termin skloval. In tudi se oblikoval umetniška dela, ki bi pospavljali, eskapologijo. Ja, sicer obstaja še mogoče dva, trije, ki bi nekak padali v to kategorijo tudi, ampak se misli, da pač na dost drugačen način. Vse to bi se da so tvoje originalnosti in autentičnosti, se vrečujem, da tukaj še dodam eno težko besedo. Dobro, hvala. No, ampak ja, v osnovi gre pač tukaj za to, da sta se pravi čisto percepcijsko, da se lahko nek audiovizualni objekt dojamo kot objekt, mora biti neka sinkronizacija časovna, nad zvokom in slikom prisotna, vir mora biti blizu, se pravi, če bi zvočniki preveč stran od ekrana, ta začne objekt razpade. Potem gre tudi se že neko kognitivno dopolnevanje. Ampak hkrati potem zvok in slika omejuje ta zmožnost en drugega. Recimo zdaj v primeru teh granulacij, ki sem prej govoril, so v bistvu vse vizualne vizualno dogajanje je podrejeno z možnostmi audija, zato ker eno generira drugo in se omejuje in to ustvarja neko tenzijo. In potem jaz pač probam komponirati na tak način, da to tenzijo izrabljam za to, da potem eksplodiram v neko osvobajanje od te tenzije, se pravi, da se teda medija bolj svobodno naprej, včasih se pač te vezi enostavno malo zrhljajo, pa pač neka ta tenzija, energija pač včas zapade, včasih se pač začnejo stvari malo dobro zrhljano, pa se potem zategujejo. Poglavno ta drama se nekak vrti okrog teh audiovizualnih odnosov, ki pač nekak silijo skupaj, ampak hkrati, če so predolg skupaj, niso več preveč srečni, če sem skupaj, ki hočejo. Hoče pa posebni na tega svoje. V bistvu lahko reči ja, reči ne, če nam takoj preskočil. Če rečeš ja, bom nadaljeval, če rečeš ne, pa ne. Se pravi, eskapologija, okrog te besede se še vrtim, je lahko pravzaprav auditoriju povemo, ki sem seveda jaz imam en pogled na tako imenovan konceptualni trik. Eskapologija operira, mislim, ne tvoja eskapologija, ker to je dejansko autentičen izum tvoj, oziroma
da na nek način menje, glasno me spodbuja ta, termin sokratni. Ampak eskapologija ima v sebi tista, izgovoril sem besedo, hodim in grede. A nadaljujem tukaj, ali raj to sploh ne propeljamo v predobitovi? Ne, lahko. Lahko? Ok, uf, hvala. Namreč, eskapologija seveda je, vse veste, takrat, ko nekomu zavežejo, mislim, dajo mu verige, 10 verig okrog noge, povsod ga nekak omejijo, svobodo mu oduzamejo. In seveda ga dajo neko škatlo, kako se reče, boks. In potem nekaj naredijo te asistentke okrog tega boksa in on pride ven, brez verig, vsi so preverili, je on zaklenjen, a je podključen, vse so preverili, seveda v resnici, pa on se osvobodi tega, kako bi rekel, zaprtega, omejenega prostora. Drži to? Ja. Je, se pravi, sem prav v tem prostoru. Se pravi, v bistvu, kako bi rekel, jaz zdaj ne mislim na tebe, zdaj primerja s Hudinjem, da sem prav rekel Hudinja, kaj še bil, da sem bil stratega, ampak seveda, koliko si primerljiv z njegovim, še to, konceptualni trik je pomembno. Pri Hudinju moram reči, da je osnova razumevanja te zvrsti špektakla, nečesa, kar se čudimo, je konceptualni trik. Seveda jaz ne bi zdaj razlagal, kaj je konceptualni trik pri Hudinju, ampak če razumeš vse asociativno, če si ti primerljiv z enim procesiranjem osvobajanja, ker tukaj gre za osvobajanje načelno, od vseh omejitev, recimo omejitev, in če si, kaj bi lahko bil konceptualni trik pri tebi? Kaj sem razumel? Ja, mislim, bom probal z odgovorom povedati, če sem razumel. Se pravi, mislim, ta paralelnost in recimo ta konceptualni trik bi bil ta, da se mi zdi, da Houdini oziroma nekdo, ki prakticira to, vedno se gre za to, da se vzpostavi neka realnost, v katero vsi totalno verjamemo in potem on to podere, to realnost in kako je zdaj to mogoče. Tako. In to je totalno moj kompozicijski pristop, jaz vedno postavim neko realnost. Se pravi, jaz sem tam, gledam to in rečem, mislim, jaz sem to doživel. In gledam in rečem, kako je to mogoče. Ne, seveda, zaradi tega, ker se mi zdi, da naziraš vsak granulat, vsak posamičen pesek v tem velikem peskovniku. To je bil za mene nek, ne fenomen, fenomen je nekaj negativnega, nek čudež. Približno tako sem pomislil, prvič, ne, sam tako, ampak v tem sklopu, tudi tvoje, da je možno, da živimo v matrici. Ok, prosti, ne, se jim ne rečem. Počas bom mogoče žal odgovoril na to vprašanje. Ja. Ja, mislim, ta, recimo, največji tak začuden, nek tak čaroben moment, in tukaj pač velik vpliv na mene, jaz v bistvu doživel pri nastopu mojega mentorja, Pierre Alexandra Tremblaya, ki je meni mimo grede res vrhunski glasbenik. On je imel pač na nekom festivalu sem vedel njegov nastop in bilo je v bistvu večkanalno ozvočenje, da smo opet 40 kanalov ozvočenje, vse okoli nas, luči na odru, neka pevka, v bistvu je samo ponavljala, ne izgovarjala tri besede. In na neki točki v tem nastopu se je zgodila neka magija, tako ni mi bilo, nekaj, kar je bilo čist nemogoče. In v bistvu, on je naredil in naredil nek kontrasten preskok, zgradil neko realnost, potem, ko vsi mislimo, da to je to, kar nam ta svet ponuja, je pač zadevo razširil. In
to se je zgodilo tako, da je, pač mi je v nekem momentu zamenjal luč, prebila to nekaj čas na luč in tudi tam 10 minut, ena ista luč, tudi kar enkrat spremenim barvo in se malo razširi, potem zvok, ne, on je 10 minut ni uporabil sploh sistema in vse v zvok je bil tam, pa kar naenkrat, moment, mi dobimo ta zvok vse okolj sebe in tako wow, in se je potem tudi glasbeni kontrast iz pač določene glasbene estetike, ker razširja potem neko drugo smer. Tako da dobiš nek zelo močan kontrast. Ne. Seveda problem tle je ne v prevela kontrast, ne. Ker če prevela kontrast, potem je pač človek zmeren, pa sam to pa ne gre skupaj več. Ne. Se pravi, delati s kontrastom, ki omogoča to, da doživljamo nekaj kot magično. Ne. Ja, tisto je recimo to biti danim in razširitvijo danega. Ne. Se pravi, to je ena, kako je recimo pomembno. Recimo, ko sem navajen, recimo en primer, ne, ko sem enkrat en svoj del, nek del, ki sem ga hotel objaviti na spletu, v mastering, ne, in sem namerno imel minuto mono zvoka, ne, kar je v današnjem svetu praktično ni slišiš na radiju muzike. Luk bolje kot luksus. Ja, in pač, kjer je bila pač poanta tudi ta, da pač si omejeno, 60 kanalov, ne, lahko s tem narediš magični moment, greš iz mono na neki točki v zelo širok stereo. In potem je mastering inženir začne ti mastering. U, jaz sem tukaj, da ti imam stereo dodal, ko sem vse šist v mono. Ne, ničel si mi pis, še enkrat. To so neke take stvari, ki... Razumem. No. A se pravi, v bistvu, da preskočimo zdaj z vizualnega v območje zvočnega. Dober moment. Se pravi, ti v bistvu kljub vsemu delaš glasbo, ne sam zvočno inštalacijsko situacijo v tem audiovizualnem delu. Se pravi, ti ta audio del obravnavaš kot glasbo. Drži? Ja. Mislim, vse... Kako je pa interakcije med... Mislim, jaz že samo vizualno gledam kot neko razširitev glasbe na nek način, in krati glasbo kot razširitev vizualnega, vzeti tako da lahko. Ja. Prej, mogoče bi se osebil na ono besedno zvezo, audio žarek. Koliko je med tem, a je tukaj noter interaktivnost? Kakšna interaktivnost? Med sliko in zvokom, oziroma do katere mire slediš v kinetiki, slike, zvočno. Tle gre spet, lahko to pa čez to idejo eskapologije razlagam, oziroma čez... No, se znamo preskočiti, čez eskapologije še malo, čez ta hudinija se lahko vložimo. Čez idejo tega neke ustanavljanje, neke realnosti in potem kršenja tega. Recimo lahko jaz imam stvari zelo tehnično pomapirane skupaj, stvari pač so zelo interaktivne, a v audiovizualnem smislu. Ampak meni osebno te stvari potem ratajo dolgočasne čas, dokaj pač človek dojame, a, ok, se pravi, ker tole bolj na glas, se tole zgodi, in stvar pa ni več zanimiva, in zato, da lahko skozi nekako menjam te odnose. Aha, razumem, kaj je odgovor. Odgovor je v bistvu. Namerno se igram z različnimi nivoji interaktivnosti in prehajam med Se pravi, konceptualno počneš, zaradi tega, da ne bi, ko prepozna človek in samo interakcijo, da ona pravzaprav ne postane del konvencije. Tako, in tudi včasih pač, ok, včasih želim poslušalca, gledalca obdržati v nekem varnem svetu, zdaj pa uživamo tukaj na 3 minute, ne vem, pustimo stvari tako, kar so. Včasih pa želim pač, ne vem, zmerati neko neprijetno situacijo ustvariti, vse odvisno od tega, kaj naprej, kaj sledi, kam želim pelati, kako želim nekak emocije upravljati in ja. Dobro, zdaj pa tukaj, jaz sem sam pri 9. vprašanju od 12, mislim, se bolj ali manj, in bi rad prelomil, in bi rad sam iz tvoje umetnosti, tu jih mislim, da rečeš, ja, hočem odgovarjati, nočem odgovarjati. Namreč, da bi vseeno
prestopil v območje začetka 20. stoletja. Pravi, ko se, ti si, kar nekajkrat mi rekel, ja, jaz sem eksperimentalni umetnik. Si? Še enkrat se to vpraša? Ja, imam se za eksperimentalni umetnika. Se pravi, seveda, to je neskončno pomembno za naš svet. Mislim, eksperimentalni umetniki nam odpirajo, sestavljajo tist, kar je umetnost seveda pa je kaj, nenehna aktivnost. In seveda v tem smislu tebe tudi doživljam, mislim, od takrat, ko sem te prvi srečal, si vmes doktoriral, okay, ko jaz srečam tukajšnjega doktorja nasproti sebi, ga vedno vprašam, če se je doktoriral, to sem te že vprašal. Potem pa ga vprašam, ker imaš neko zavest v neki celoti, skozi tvoj master paper, je vprašanje, katero je to vprašanje, na katerega bi svet moral nujno odgovoriti čim prej. Ja, zdaj, mislim, jaz sem mogoče malo bolj sebičnih razlogov delati. Vsi so se odgovori z doktori so vedno šli sebičnih razlogov. Doktorat, tako da sem bolj šel s tem, na kjer vprašanje bi jaz sredi. Ja, to. V upanju, da bo še komu to zanimivo, to vprašanje, ne? A, razumem, ne, verjeli, da si bilo. Tukaj so res, kako bi rekel, najbolj dragocena publika na svetu, ki jo jaz poznam v tem našem svetu. Hvala, najbolj dragocena publika. In, ja, mislim, se pravim, v osnovi audiovizualni odnosi, kako ta prostor med zvokom in slikom uporabiti za komponiranje v pač okviru nekih tih geštaltov. Ker to je... A bi lahko še malo povezali z geštalt psihologijo? Prej si jo omenil v eni predstavi, pa si pa v temi malo preskočil. Kako bi jo povezal s tem odnosom med zvokom in sliko? Ta odgovor bi bilo treba čim prej definirati. Ko jaz to naredim, zakaj to slišimo? Ok, se pravi, mislim, da o teh fenomenih govoriva, moram reči, ta področje je zelo slabo raziskan, ne, stran, ok, geštalt psihologija se prvi ubarja z vizualnimi stvarmi, ne, recimo na metoda, ki se reče reification principle, ta se mi zdi zelo dobro aplikabilna na audiovizualne odnose, reification, ne, ne vem, se na provoda, je ta generativni aspekt percepcije, kjer mi dodamo, projeciramo stvari, da tvorijo neke celoto. Recimo primer bi bil, tak šolski primer, je recimo, če se predstavite mi bus doma, ampak brez kugle, samo špice, samo kugle, veš, brez verige, ročaj, samo špice. Kugle ni, ne vidimo jo, ampak vsak ve, da pogledaš te špice, zato ko ima formacijo, mi vidimo kuglo, čeprav je ni ta žene. In to je vedno ta, med zvokom in sliko je vedno nek ta nesmisel, neka vrzel nesmisla, ki jo mi zapolnamo z nekimi vlastnimi, ne vem, željami, fantazijami. Mislim, ravno zato tam je to močno, lahko je to subjektivno, se mi zdi, da nas nagovarja, ker ga moramo, se mi zdi, v večji smeri usmisliti, kako usmišljati, kot pa mogoče neko materialnost okoli sebe. Se vajamo tudi vsake materialnosti, ki gledamo zdaj stvari okoli sebe, projeciramo sebe in nekako ustvarjamo nek simbolični smisel, ampak se mi zdi, da tam gre za mnogo večji nesmisel. Recimo, že samo pogledamo filmski zvok, da en slišimo, ne vem, en kam me udara na gobec, na akcijskem filmu, to se lomijo palce, mislim, to so pač zvoki, ki sploh niso originalni, ampak krati delujejo, zelo močno delujejo, mnogo bolj, mislim, to je hiperrealnost. Tako da... Aha, se pravno, to je zdaj malo, da sem se navezal na to, na geštalt psihologijo, potem tukaj so še psihofizika, to je pa znanost, ki se v bistvu ukvarja s temi medsenzoričnimi fenomeni.
med modalnimi. Ampak oni delajo pač vse te poskuse, ki jih delajo, ne? Recimo oni, kar ti en primer, kar bi se ukvarjal, je koliko narazen mora biti v času, recimo en zvočni impuls pa vizualni impuls, da jih še vedno dojavamo kot en objekt, ne kot dva ločena impulza. In potem so v mestu tako različne iluzije, kdaj bi recimo na nekem kolikem času, če razstavljajo, ne vem, dva audio impulza, pa en vizualni impuls, da potem vidimo kar dva impulza, čeprav je ogromno nekih iluzij. Ampak vsa ta znanost se vrti okoli zelo preprostih primerov, zato ker oni morajo vedno izolirati variable na eno, zato da potem vejo, kaj se zdaj dogaja s to variablo. S tem, kaj pa jaz delam, to je izredno kompleksen audiovizualni material in vmes je to, kaj nek stvari se dogaja, ki si jih enostavno ne moreš racionalno razložiti in ne obstaja nobene pač metode znanstvene, da bi se stvari razlagali, se pravi, nekih umirih. Tako da tukaj zelo veliko možeš nekaj intuitivno krmati po tem svetu, ne, nimaš druge opcije, ne. Tako da čaki, malo sem zmožil zašel, ja. Ne, poslušaj, še kako, zdaj sva eno minuto pred 7, 19 pa 15 minut bo. Tukaj nekje sem jaz vsem hotel, da bi nekako šla že v neko finale, da pogledamo, kaj sva, mislim, kaj sem jaz pa pravzaprav v temi sprožil. Tukaj bi dala še auditoriju mogoče prostor, čeprav bi vemo, da v naših auditorijih prostor redko sprašuje ali skoraj nikoli. Tako mogoče bo tudi danes. Ampak to menim, da bi bilo 1:15 smo na svana odru. Pa mogoče se vse porodila kakšna vprašanja v auditoriju. Medtem, ko se boste vi ko boste premislili, kako vprašati, moram reči, da meni je bilo to sicer neskončen užitek, ampak vidite, da pravzaprav nisem jaz niti rojen za to, niti ne vem, kako je sploh prišel do tega, da je sedel skupaj stavo. Vem pa, da sem si želel to, se pravi, ne bi sedel, če si ne bi to želel. In vem, moj izvrsten znanec je rekel, v elektronski umetnosti ni revek del, v procesualni umetnosti in garni umetnosti ni revnih del, ampak tudi, če jih ni, ta tri umetniška dela, ki so napovedana, jaz jih poznam, dve deli poznam, moram reči, in zagotovost, da to dve revnih deli, ki jih bomo lahko končno v Ljubljani videli v resnem, kako bi rekel, produkcijskem formatu, decembra 10. ponovimo še enkrat. In jaz imam zdaj zadnje vprašanje, mogoče čisto neumno, najbolj bi to v enem dobrem pogovoru bilo, moram biti nekje na sredi, jaz ga bom na koncu vprašal, ker najhujiš bo, če boš rekel, veš, da ne poznam. A vprašati bom, lastno moholinaža, poznaš in njegov svetlobni modulator. Poznaš. Kako gleda, mislim, seveda pri svetlobnem modulatorju, lastna moholinaža je ključ svetloba, kinetika, konstrukcija in seveda tisto, kar je najpomembnejše, sence. Kako ti doživljaš skozi mogoče primer svetlobnega modulatorja lastna moholinaža, senco nasploh? Kaj je senca za tebe? Končno. V sencah moram reči, da nisem kaj dost razmišljal, ker nisem do zdaj z njimi nekaj veliko delal. Ja, v bistvu ok, imam pač sence v tem vizualnem delu, pa virtualnem. In predvsem jih pač uporabljam za to, da stvari skrivam in razkrivam in včasih pač na take, probavam pač narediti to na take pač presenetljive načine. Takrat pa en pač zelo zanimiv razmišljanje o sencah se mi je porodil, ko sem gledal nastop Martina Messiera, on je pač kanadski intermedijski umetnik, ki je
pred sabo, on je imel zelo preprost setup, zadnji imel, malo se pravi, Rodo je pač počel spri. Tukaj od spredi imel neke luči, so se vozile, lahko so se vozile levo desno, pa smo osvetli. In v zadnji smo pač gledali njegovo senco. Ne? In se pravi, senca je bila neka pač spet kot neko cel, neke materialnost, neki fizičarja, neki, kaj se tam giba v skladu pač nekimi fizikalnimi zakoni. Ne? In potem je pa na eni točki in pa tudi je pa predstavil nek tak zvočni svet, ki ga pač prejni v svojem nastopu, ki je dal asociacije na neke tako časove raztegovanja časa. Mislim, so bili neki novi, neki hrupni zvoki, asociacije, ki recimo sem jaz dobil, so bili neka časovna manipulacija. Ne? In takrat so pa te luči začele delati to časovno manipulacijo. Ne? Je kar naenkrat začele se šibati levo, desno, so se vstavile in je bil spet en tak magičen moment, nekaj imamo neko realnost, neko, ok, vsi vidimo, kako se senca obnaša, kar naenkrat senca se odloči, ok, jaz ne grem več vaše realnosti, pičim zdaj iz svoje, ne? In pač totalna magija. Tako da tukaj sem pa začel res malo bolj v sencah razmišljati in potencijalu, kakšen močen pač umetniški potencijal ima moje sence. In tako da jaz, meni predstavljajo predvsem neko vez z neko fizikalno realnostjo in kot take, v bistvu kot eden izmed elementov, ki se ga pa lahko dober zlorabi. Zdaj, vsece niso odprogramirane, če živimo v matrici. Ok, ki bi se vključujem za to. Ne, super, super. Ok, zdaj pa vprašanje. Koliko kaj poteka delo na osnovi algoritmih, ko so tako popularni danes? Poravljate, kaj je računalniška algoritma pa tako stvari? Ja, mislim, ogromno računalniških algoritmov. Mogoče malo pa točno specificiraš, kaj... Ne, sam pač zanima me, kaj ste rekli, da se pač dosti... Dobro, lahko se tikamo tako. Ja, pač da je dosti dela, torej je dosti programerskega dela. Ja, je, ogromno. Ja, ne vem, sprav, kak se algoritmo tiče, mogoče bi lahko par kategorij no. Razvrstil. Mislim, v osnovi, pač imam zelo tak modularen pristop k programiranju, imam se pravi module za distorziranje geometrije. Ta geometrija, recimo se predstavljaš nek geometrični lik oziroma nek 3D model neki in dostikrat bodo vizualni tudi pred meni ustvarjali zvok oziroma ritem, tako da rečem kompliciranje geometrije je to lahko audiovizualni dogodek. No, se pravi, in recimo algoritmi so različni od enostavno neke, mislim, lahko so neke matematične operacije na geometriji, lahko so to fizikalni simulacije fizike, nekih atraktorji, repulsion, particle repulsion, se pravi, kot neka črna lukna, ki vleče in potem, ne vem, če daš na mesto te črne lukne pet in tako na nov način premikaš levo, desno, hiter, ključno, to biš lahko ven zelo pač take nepredvidljive stvari. In recimo, pač, spravo, to so algoritmi, ki skrbijo za neko simulacijo fizikalnosti in hkrati neko pseudo ponovljivost. V osnovi ti algoritmi so ponovljivi, ampak glede na to, da so vedno vezani na frame rate, ki pa v realnem času niha, so stvari vsakič malo drugačne. Potem so tu naključna algoritmi, ki skrbijo za to, da se stvari pač dogajajo naključno. Potem imam neke take pseudo-naključne algoritme, ki v bistvu delujejo naključno, ampak jih lahko totalno isto ponovim in na tak način kontroliram. To bi bilo nekaj osnovne.
Še kakšno vprašanje? Ja, meni zanima, da si rekel, da si mar za eksperimentalne umetnika, ampak v bistvu si pa sprogramiral ful svojih orodij, ki sestavljajo te sisteme, s katerimi si nadel ta dela. Pa me zanima, koliko se imaš, kar je v bistvu inženjering že, pa koliko se imaš za umetnika, koliko se imaš za inženirija, oziroma koliko se te dve vlogi povezujejo. Ja, pri meni je to, to je v bistvu logika, ki jo sprejemam isto. Mislim, ok, seveda je nek del zelo inženirski, ko dejansko programiraš nekaj, ne, ampak v osnovi pa nekako moja, kjer sam vidim pač eksperimentalno umetnost v svojem delu, je pač neko eksperimentiranje z materijo in spoznavanje materije oziroma medija. In tukaj gre vedno za skakanje med delanjem orodij za določene namene in pa hkrati ugotavljam neko čist osnovno eksperimentiranje, igračkanje z nekimi orodji, ki nimam pojma, kakšne rezultate mi lahko ponudijo, in potem nove ideje iz tega nastajajo. Tako da gre za totalen preplet enega in drugega. Tudi pač programiram, ni tako, da bom jaz tako vse si sprogramiral in potem bom vse skomponiral, ampak je to proces, ki se skozi prepleta. Programiram med tem, ko komponiram. Zdaj pač neke elemente seveda, recimo, imam obdržim, ampak ponovadi jih vedno prilagajam. Vse te moduli, ki jih imam, jih ponovadi vedno prilagajam za vsakem kompoziciji, ki jo delam, sproti prilagajam točno za neke specifične potrebe. Koliko je pa pol, mislim, če gledaš pa na umetno zgodb, kako pa neki koncepti in to, kako se pol to ti povezuje, a se te zanima koncept, ki koncept rezultata tvojega dela, ali tudi koncept sama tega, kako si prišel. Ne, mene zanima izključen rezultat. Jaz v osnovi, če bi vstavil nek program, ki bi mi omogočil, da zberem tri presete, pa naredim to, kar naredim, pa pač, če ne bi tega vsi počel, bi se bil čisto zadovoljen s tem. Tako da meni ta proces, mislim, na nek način je pomemben, ker to je pač nek svoj oseben razvoj tukaj noter. Ampak čisto iz neke ideološke pozicije mi pa ni pomembno. Gre se pa vedno za to, da moram nekako čutiti to, kar delam. Tako nimam nikoli, se mi zdi, da velike eksperimentalne umetnosti se konča tam, ker jaz še začnem res komponirati. Recimo, čist primer bi bil Das Sieg in Sand, ki sem ga naredil, se pravi, kjer vizualni delci ustvarjajo zvok. Ne? In lahko bi se to zelo zaključil pri tem, da jaz to naredim in pač naredim neko zelo radikalno, eksperimentalno kompozicijo, ki ne bi resonirala nekaj z mojo notranjostjo, ampak bi bila pa zelo radikalen statement. Lej, to je fucking eksperiment. Ne? Ampak tukaj se res pa, da se za mene pa še začne res težave, kako zdaj s tem nekaj narediti, kar res čutim in včasih je pa rezultat mogoče na prvo žogo manj eksperimentalen zgleda, zato ker ga mogoče upenjam, kombiniram z nekimi postoječimi pač estetikami, tako da še zadnje vprašanje. Zdi se mi, da se je umetnost začela zelo lahko ujemati z znanostjo, da vam spomina na kakšno kvantno fiziko, ali umetniški način, kvantna mehanika, ki v bistvu se že igrajo z zakoni narave, raziskujejo, ampak rezultatov pa se nam ne ve, noben kaj lahko pričakujemo. Dobili smo že remik dela. Jaz mislim, da je
Tadejevo delo neskončno pomembno za nas vse. Hvala lepa in lahko noč. Hvala.